Kozmika horoskop za december. Oven. Vse delo, ki se ga boste lotili, boste opravili z neverjetno hitrostjo. Doma boste imeli stvari pod nadzorom. Če pa imate otroke, posebno pozornost posvetite njihovim potrebam. Počutili se boste dobro, saj se bodo tudi na delovnem mestu stvari odvijale po vaših željah. Do partnerja boste zaradi malenkosti pogosto vzkipljivi in nekoliko agresivni, kar pri drugih družinskih članih ne bo dobro sprejeto. Samski večjih sprememb v tem mesecu ne boste doživeli. Prihodki bodo stabilni, tako da boste lahko zadovoljili večino svojih potreb in želja. Bik. To bo mesec, ko boste lahko uživali življenje. Nadzorujte svoja čustva in skušajte nazaj pridobiti tisti občutek samozavesti, ki ste ga izgubili zaradi preteklih dogodkov. Doma boste dobro krmarili med vsemi obveznostmi, zato se boste počutili močno in pomirjeno. Zaradi nenehnega truda, da v svojem razmerju ohranjate harmonijo, boste tudi tokrat lahko predvsem uživali v ljubezni. Tako za samske kot vezane velja, da se vam bo iskreno izražanje čustev v tem mesecu obrestovalo. Finančni napredek vas bo sprostil. Dvojčka. December bo za vas čudovit mesec, še posebej, če se boste znali izogniti svojim negativnim mislim. Na tak način boste tudi lažje razrešili vse težave, ki so se pojavile v osebnem in poslovnem življenju. Bodite odprti in prilagodljivi, saj se vam obeta nepričakovano potovanje. Samski si lahko decembra obetate pozitivne spremembe na ljubezenskem področju. Vezani pa ne pozabite, da vaš partner potrebuje nekoliko več časa, da vas zares spozna. Na finančnem področju nadaljujte z investicijami, saj se vam obeta rast. Rak. To bo mesec pozitivnih in negativnih premikov. Najboljše rezultate lahko pričakujete, če si zaupate in nadaljujete s tem, kar počnete. Če boste igrali na prave karte, si lahko obetate tudi napredovanje na službenem mestu, ki pa bo s seboj prineslo tudi več nalog in odgovornosti. Družinsko življenje bo ustaljeno in udobno. Tokrat boste vi tisti, ki boste pri domačih opravilih prevzeli pobudo. Samski pa bi ta mesec lahko spoznali tisto pravo osebo, s katero boste želeli preživeti praznike tudi prihodnje leto. Finance bodo stabilne. Lev. December je dober mesec za dokončanje tistih stvari, ki jih do sedaj niste uspeli. Zelo verjetno vam bo vse uspelo dokončati še v roku, tako da lahko pričakujete dodatne naloge. Če boste to izpeljali, boste na delovnem mestu deležni ugodnosti. S partnerjem boste uživali v prijetnih trenutkih. December je dober čas za napredek v vašem osebnem življenju. Samski posvetite več časa iskanju prave osebe, zvezde so vam naklonjene. Tudi na finančnem področju se obetajo manj stresni časi. Devica. December bo predvsem mesec dela in nalog. Na delovnem mestu dajte vse od sebe, saj bi to lahko pomenilo odskočno desko na vaši poslovni poti. Pri komunikaciji z drugimi pa le nadzorujte svojo egoistično naravo in skušajte biti vljudnejši, če ne želite, da se zadeve obrnejo proti vam. Neposrednost in iskrenost sta tisti, ki bosta ta mesec krojili vaše ljubezensko življenje. Samski boste le na tak način lahko našli pravega partnerja, vezani pa razrešili težavo, ki se bo pojavila v vajinem odnosu. S pravim finančnim načrtom boste lahko vzpostavili stabilne finance. Tehtnica. Tokrat bi vam lahko uspelo vse, kar ste si zamislili, kar bo vodilo tudi do notranjega zadovoljstva. Napredek boste opazili v prav vseh aktivnostih, s katerimi ste se ukvarjali v preteklem času. Počutili se boste dobro, pozitivno in zagnano. Na ljubezenskem področju se bodo stvari postavile na višjo raven, vezani se boste morda celo odločili, da ste pripravljeni stopiti pred oltar. Vzdušje doma bo več kot prijetno. Tudi na finančnem področju se bodo stvari razjasnile in uredile. Škorpion. Čas je, da prevzamete več odgovornosti pri vseh svojih projektih. Trud, ki ga boste vložili, vam bo dal posebno zadoščenje. Mesec je dober za splošni napredek. Vaša opreznost pa vam bo pomagala, da se boste lažje izognili prevaram. Ljubezensko razmerje boste postavili na višjo raven in se končno odločili za korak naprej. Tudi samski lahko v tem mesecu pričakujete precej užitkov. Na finančnem področju si lahko obetate povečanje prihodkov, predvsem na račun vloženega truda v projekte. Strelec.
December bi vam lahko prinesel pravo priložnost za vaš napredek v karieri. Čas bo primeren tudi za potovanja ali vsaj hitre pobege od kaosa. Ne pozabite pa na svoje počutje. Primanjkovalo vam bo predvsem kvalitetnega spanca, zato poskrbite tudi za to. Partner bo od vas potreboval več pozornosti kot običajno. Na družinskem področju se bodo stvari sicer odvijale gladko in tudi sam s kim december prinaša novosti. Finance bodo stabilne, zato bo čas primeren tudi za manjše investicije. Kozorog. To bo najverjetneje vaš najboljši mesec letos. Vse, kar boste naredili, se bo odvilo vam v prid. Zaradi truda vloženega v vaše delo boste postali bolj samostojni. V tem času se boste bolj odprli duhovnemu svetu, kar vam bo pomagalo tudi v prihodnosti. Tokrat ne boste najbolj navdušeni nad partnerjevim obnašanjem, zato vajni zvezi ne boste posvečali veliko pozornosti. V splošnem pa bo družinsko življenje precej umirjeno. Na finančnem področju bo mirno, odprle se bodo nove priložnosti. Vodnar. Največji premik se bo zgodil na poslovnem področju, kjer se bo obrestoval vaš dosedanji trud na novem projektu. Uspešni boste tudi v komunikaciji z drugimi, tako na poslovnem kot zasebnem področju. Več pozornosti pa ta mesec namenite svojemu fizičnemu počutju. Ta mesec boste bolje razumeli svojega partnerja, zato boste lažje načrtovala prihajajoče aktivnosti. Ker boste v komunikaciji ta mesec močni, lahko tudi samski pričakujete zanimivo dogajanje. Na finančnem področju lahko na račun preteklih investicij pričakujete dodatne prihodke. Ribi. December bo za vas mesec rasti. Napredek boste opazili na vseh pomembnejših področjih, kljub temu pa bodite pozorni na morebitne pasti, še posebej pri podpisovanju kakršnih koli dokumentov. Na delovnem mestu ostanite aktivni, obrestovalo se vam bo. Po dolgem času boste med prazniki spet lahko uživali v družbi domačih. Mesec je primeren za nove začetke na ljubezenskem področju, tako za samske kot vezane. Prihodki se bodo okrepili, zato boste lahko uresničili svoje želje po prihrankih.